Ko je prvi pravi knjigotržec na Kranjskem Janez Krstnik Majer v Ljubljani odprl knjigarno, se je bralcem predstavil z besedami: "Dajem ti na znanje, ljubi bralec, da sem knjige zbral v tvoj prid." Danes, 335 let kasneje, so se slovenske knjigarne znašle v dobi globalizacije. Pojavljajo se elektronske knjige, ki spreminjajo vse člene knjižne verige od avtorja do bralca. Dogajajo se demografske spremembe, živimo v dobi vse splošne recesije. Si avtori, založniki, bralci, lokalne skupnosti in država želijo knjigarne obdržati tudi v digitalni prihodnosti, se bodo knjigarne prilagodile in preživele, bodo pri tem potrebovale pomoč? O novih poslovnih modelih delovanja, razvoja in poslovanja knjigarn, ki so srce celotne knjižne verige, je več kot 100 udeležencev razpravljalo na prvi tematski konferenci Prihodnost slovenskih knjigarn, ki jo je pripravila GZS Zbornica knjižnih založnikov in knjigotržcev 11. aprila 2013 in na kateri sta sodelovala tudi minister za kulturo dr. Uroš Grilc in direktor javne agencije za knjigo Aleš Novak. Ob koncu konference je bila sprejeta resolucija o prihodnosti slovenskih knjigarn. Gospod minister, kot prednostno nalogo svojega dela na ministrstvu ste predstavili nacionalni program za kulturo. Bo v 2 mesecih nared za javno razpravo? Seveda bo. To je ključen strateški dokument. V njem določamo ključne načine reševanja položaja kulture. Ključne definiramo točke, kjer se lahko kultura razvija, in to je tisti dokument, ki ga moramo imeti tudi zaradi vseh ostalih sprememb, ki sledijo, zlasti podlaga za spremembe zakonodaje in ostali ukrepi. Drugo področje bo zakonodaja. Kot veste, si Zbornica knjižnih založnikov in knjigotržcev prizadeva za sprejem zakona o knjigi. Kakšno je vaše mnenje? To bom danes tudi cenjenim članom zbora predstavil. Vsekakor sem že v svoji predstavitvi napovedal možnost, da se resno pogovorimo o smiselnosti in učinkovitosti področnih zakonov. Sam zelo podpiram zakon o slovenski knjigi, vendar bo tu ogromno dela na samih založnikih, da znotraj teh zelo različnih interesov, tržnih, javnointeresnih in podobno, najdejo in dosežejo določeno točko konsenza, da bi takšen zakon lahko uspešno tudi potem vstopil v veljavo. Imamo izkušnjo z sprejemanjem enotne cene knjige, ki ni bila najbolj posrečena, in upam, da smo se iz te izkušnje tudi kaj naučili. Danes na Gospodarski zbornici Slovenije govorimo o prihodnosti slovenskih knjigarn. Ali javna agencija za knjigo načrtuje javni razpis za pomoč knjigarnam, ki ga pogrešamo? V lanskem letu je ta razpis iz znanih razlogov zaradi znižanja sredstev na žalost odpadel. V letošnjem letu stabiliziramo vse okoliščine delovanja javne agencije za knjigo. Sredstva za programe so se nekoliko povišala, sicer ne na raven, na kateri so bila v letih 2010 in 2011, ampak vendarle približno 500 milijona evrov več sredstev je, kot je bilo v lanskem letu, in sorazmerno kratkem času bomo objavili tudi razpis za podporo delovanju dobrim knjigarnam. Elektronska knjiga je danes stvarnost in vsaj bralcem se zdi, da Slovenija na tem področju zaostaja. Kakšne so vaše prioritete na tem področju? Mislim, da je ta ugotovitev točna. Ob nastopu mandata sem napovedal zmanjševanje zaostanka na področju digitalnega založništva v Sloveniji in že s projektnim razpisom, ki je tik pred objavo, pravzaprav zavezujemo založnike k obvezni pretvorbi knjige tudi v elektronski format, v EPUB. Hkrati pa sočasno pripravljamo tudi poseben razpis, ciljno namenjen prav digitalizaciji knjige, tako da bomo aktivno na tem področju pripravili serijo ukrepov in finančnih podpornih mehanizmov, ki bodo založnikom pomagali nadoknaditi zaostanek, ki ga ta trenutek imamo. Sama elektronska knjiga je v tem trenutku zlasti oblika neke nove dobrodošle promocije bralne kulture. Sicer pa mislim, da bo razvoj, digitalizacija na področju knjige na nek način krepil založništvo na dolgi rok, da bo spodbujal branje, nakupovanje knjig, in v tem smislu mislim, da se bo po nekaj letih, ko se bo slovensko založništvo, knjigotrštvo stabiliziralo, ko bomo vzpostavili nove vzdržne poslovne modele, na nek način seveda optimistično zrem v prihodnost. Na današnjem posvetu na Gospodarski zbornici govorimo o prihodnosti slovenskih knjigarn. Kako pa vi vidite knjigarne prihodnosti?
Slovensko prihodnost knjigarn vidim približno podobno, kakršna je tudi svetovna. Jasno se vidi, da knjigarne ne morejo konkurirati v nekaterih lastnostih trgovskim centrom in drugim prodajnim potem, se pravi, ne morejo ponujati knjig ceneje, kot jih lahko kdo drugi, še zlasti ne v Sloveniji, kjer nimamo zakona o enotni ceni knjige. Torej, njihova prednost prav v tem, da ponudijo še nekaj več. V Ameriki knjigarne ponujajo kolače, kavo, elektronski dostop in zlasti nekaj, kar je zelo pomembno za preživetje knjige v javnem prostoru, ponujajo nek določen kulturni program, torej nastope literatov, potopisna predavanja in še marsikaj, kar prvič pritegne ljudi v knjigarne, drugič pa jim tudi vzbudi željo po neki točno določeni knjigi. Knjig je namreč vse več, več in več, vsako leto skoraj izide več naslovov, še zlasti v Sloveniji in med njimi vse tri že izbrati pravo. Zato moramo biti na te prave ali pa na taj, ki se nam vsaj zdijo primerne, da jih primerno posebej opozorjeni. Danes na gospodarski zbornici govorimo o prihodnosti slovenskih knjigarn. Kakšna je možnost prodaje za založnike, ki svojih knjigarn nimajo? Ja, zelo odvisno od tega, kakšni založniki so oziroma kakšen njihov založniški program. Recimo, naša založba se ukvarja z izdajanjem recimo malo bolj zahtevnejše literature iz raznih področij in glede na to, da nismo ne vem koliko javno podprti, v bistvu lahko zaključimo to, da je preživetje na tem trgu zelo težavno. Situacija se je v bistvu v zadnjih letih še zaostrila, tako da moramo založniki na vseh koncih poskušati nekje zapreti preko to kalkulacijo, da lahko preko na eni strani knjigo nadimo, na drugi strani jo pa v bistvu iz prihodki, iz prodaje na trgu ali pa preko na javnem trgu, torej knjižanc, pokrijemo v bistvu dejansko vse stroške. Prihodnost v tem okviru, kot, videl, kot je zdaj, ne vidim nekako pozitivno, zato, ker smo nekje priča v bistvu v zadnjih 20 letih tej negativni spremembi nakupnih navad ljudi, ki v bistvu zdaj veliko manj kupujejo knjige, jasno posledice, ali pa razlogi za to so tudi v tem, da so se cene knjig veliko povečale, tako da v bistvu pred založniško pa knjigotrško branžo ali pa recimo skupnostjo so tle kar neki izzivi, ja, za prihodnost. Bo na vas vplivala morebitna prodaja mladinske knjige? No, ukoliko bo prišlo do prodaje in ukoliko se ta novi lastnik ne bo v svoji osnovni dejavnosti ukvarjal s prodajo knjig, bo to pač jasno neposredno vplivalo na vse udeležence, zdaj, ker bi rekel, knjigarniška veriga mladinske knjige je pač edina velika knjigarniška veriga, ki prodaja vse segmente knjig kvalitetno, veliko in uspešno in v tem smislu bi se potem jasno veliko založnikov znajdel pred mogoče nerešljivim vprašanjem, kako lahko sploh svoje knjige veliko spravljajo na tak. Na današnjem posvetu na gospodarski zbornici ste predstavili kar nekaj dobrih in slabih praks knjigarn. Kje je prihodnost za slovenske knjigarne? Torej, ena od prihodnosti je verjetno v tem, da bodo knjigarne morale postati bistveno bolj družabni prostor, kot so že zdaj. Drugo vprašanje, ki se zdi meni zelo pomembno, pa seveda to, da se bo dolgoročno verjetno začel, dolgoročno govorim pa v naslednjih 5 letih, v digitalnem okolju 5 let zelo dolga doba, da se bojo nekako začeli mešati poslovni modeli knjižnic in knjigarn, v tem smislu, da bo elektronski medij omogočal brajniški dostop do knjižnih vsebin tudi v knjigarnah. Tako da tisto, o čemer morajo po moje knjigarji danes razmišljati, je kako spremeniti knjigarne v družabni prostor, kjer bo možno, dokler bo človek v knjigarni, brezplačno dostopa do knjižnih vsebin. In to seveda pomeni neko radikalno revolucijo v tem, kako knjigarne delujejo. To je slaba novica, ne, za tiste, ki so navajeni na neke utečene poslovne modele. Dobra novica je pa seveda ta, da je vendarle za to še nekaj let časa, po mojem mnenju.